Človeška misel lahko po nevronih hiti s hitrostjo tudi do 120 metrov na sekundo. V hitrih celicah pa še malo hitreje. Ekipa, ki se prva prijavi, prva odgovarja, vsaka pravilna ugotovitev pa vam tokrat prinese dve točki. Pa kar začnimo, v prvem sklopu iščemo zvezne države ZDA. Prva hitra celica. Vijoličasti? Kalifornija. Kalifornija je pravi odgovor. Dve točki za vas. Gremo na naslednjo državo. Rumeni? Teksas. Teksas je pravilni odgovor. Res je, tako je. Šli smo na jug ZDA in še zadnja hitra celica v tem sklopu. Rumeni? Aljaska. Aljaska pa je tudi pravi odgovor. Dve točki za osnovno šolo Dob. Ja, Aljaska je sicer največja in najseverneje ležeča ameriška zvezna država. Ne vem, če ste vedeli, verjetno ste. Čez 4 dni pa bo minilo 155 let, odkar so jo Rusi prodali Američanom za 7 milijonov dolarjev. Kar dober izkoristek kvadrature, bi jaz temu rekel. Gremo na novo trojko hitrih celic. Tokrat iščemo lastnosti človeka, ki se hitro razjezi, naprimer žolčnost. Kar gremo k hitri celici številka 1. Rumeni? Jeznoritost. Jeznoritost je pravi odgovor, ja. Tule je Matevž malo pomagal, ne? Odlično. Gremo kar na naslednjo lastnost. Rumeni? Vzkipljivost. Vzkipljivost je tudi pravi odgovor. Juriča, si upam, da niste vi preveč vzkipljivi v tem. Kar malo se zberite, pritisnite. Srboritost. Vijoličasti so prvi pritisnili? Srboritost. Srboritost, ja, tako je. Dve točki za vijoličaste. Ja, počakajte, da vas pokličem, seveda, da ne boste slučajno izdali odgovora na sprotniku. Gremo še na zadnji sklop. Tokrat iščemo nastanitvene obrate, naprimer hotel ali penzion. Številka 1. Rumeni. Hostel. Hostel oziroma hostel je pravi odgovor, ja, tako je. Nastanitveni obrat, številka 2. Rumeni. Planinski dom. Tudi planinski dom. Bravo, Kristjan. Hitro z možgani in s prsti. In še čisto zadnja hitra celica. Rumeni. Tokrat ne bo šlo, vijoličasti. Autokamp. Autokamp pa je pravi odgovor, ja. Bravo, Lev. Tole pa je bila ena hitrostna dirka, ne? Odlično ste se odrezali v boji.